Čeprav razumem, v AIQ je ključna stvar urejati odnose starši z družino, z okolico, če se želimo rešiti kroničnih težav. Urejati, spreminjati, ja. Ker kronične težave kažejo na kronično nezmožnost dviga urejenosti, na kateri funkcioniraš. Seveda, urejenost, tvoja notranja urejenost je pa odvisna od zunanje urejenosti. In zdaj, če stvari med tabo pa med okoljem so neurejene, ne seveda na vseh področjih, ampak vedno imamo eno področje zelo urejena, drugo imamo pa toliko bolj neurejena, predvsem zato, ker tudi sodoben način življenja je takšen, da imamo lahko ogromno količino področij, v katerih se stvari spreminjajo v primerjavi s prej. Imam podatek, na katero sem naletel par mesecev nazaj, da danes povprečen uporabnik interneta ali pa nekdo, ki živi v sodobni informacijski družbi, na dan je izpostavljen okrog 75 gigabajtov podatkov in po raziskavah naj bi 500 let nazaj toliko podatkov dobil človek v celem življenju, ko jih danes dobi v enem dnevu. Kar pomeni, da je to ogromna razlika in seveda je področji, na katerih moraš biti aktiven, da moraš razmišljati, da moraš se odzivati, od trgovin do prometa, do službe, do dogodkov, ta novica, una novica, ta mail, mail, ta pokliče, dobiš na Messengerju to, v Rusiji se zgodi to, v Ameriki se zgodi uno. 500 let nazaj si vedel, kaj se dogaja, mogoče 20 km okrog tebe, vse ostalo pa dobival zelo veliko zakasnitvijo, par let. Ne? In zdaj, ko imaš toliko področji, v katerih moraš biti aktiven, pa proaktiven, je problem, da se potem tvoja sposobnost, da greš v globino tega, kar delaš ali pa kako funkcioniraš, zmanjša in potem postane vse skupaj bolj plitko. In zaradi tega pride da so odnosi premalo urejeni ali pa da je tvoj vpliv na to, kako si, pa kako so drugi do tebe, je preplitek in potem je to neravnovesje, ki ga imaš okrog sebe, sicer površinsko lahko zgleda, da je vse uravnovešeno, da je vse v redu, v globini pa pol, ko malo zakoplješ noter, pa vidiš, da ni in takrat pride do tega, da si kronično nesposoben ali pa da nisi dost dober, da nimaš dovolj visoko čustveno zrelost pa učinkovitost, da bi lahko te odnose imel na primerni ravni ali pa da bi odnose zapustil ali pa da bi določen odnos, določeno področje dal stran, ker začutiš, da je preveč, ne, potem pride do kroničnih težav. In tudi, ko strankam delam, ki me sprašujejo, kaj naj dodam, kaj naj naredim, da bom boljš, in v bistvu rečem, vprašaj se, kaj bi mogel odvzeti. Ker ko si v kroničnih težavah, pomeni, da je vsega preveč in da enostavno ne moreš dovolj dobro spremeniti to, kar počneš in ponavljaš eno in isto napako na različne načine, dokler ne postane kronična. In potem te pa telo zaradi te nezmožnosti, da nekaj urediš, pa ni dobro, začne s kroničnimi bolečinami siliti, da spremeni odnos do nečesa, ker vidiš, da nekaj ni v redu. In zdaj pri AIQ-ju v bistvu iščeš te stvari, zaradi tega, ker se bolj čutiš in pa skozi večji občutek lahko določaš, kaj točno te bremeni, kaj točno te pritiska, in zaradi te prevelikega pritiska, ki ga nosiš, pa ne znaš dol ga dati, ali pa vsaj delno ga dol dati, imaš zvito hrbtenico, imaš hernijo, imaš obrabljene kolke, imaš poškodbe kolen, imaš kronično zvijanje enega ali pa drugega gležna, rame te bolijo, roke te bolijo, glava te boli, en kup težav imaš. Ali pa imaš povišan tlak v notranjosti telesa, ki je pa nujen, če hočeš nesti določen pritisk, določeno breme, da te ne pokoplje. In logično je, da pa moraš odnose spreminjati in se učiti, kako
se razbremeniti in zmanjšati nekaj, kar ni v redu, ali pa dvigati učinkovitost. Se pravi, tudi nesreče niso naključne, ne? Smo rekli. Mislim, kaj privede do tega, da recimo čuden stopiš, pa si izviješ gleženj, ali pa da si zlomiš nogo, ali pa da si prisostvuješ v neki nesreči, ne? Če ni to naključje, kaj pa je potem? Ja, v bistvu se moraš pa vedno vprašati, kakšne so posledice tega, kar se ti je zgodilo. In iz teh posledic lahko najdeš motiv za to, da se ti to zgodi. Ker seveda takrat, ko se to zgodi, deluje kot slučajnost, ker je na hiter, ker je nepredvidljivo, ker če nekaj znaš predvideti, pa itak, da ne boš to naredil, ker boš lahko preprečil, boš lahko ustavil, boš lahko spremenil smer gibanja in boš pa nekaj ustavil. Zdaj, če se zgodi pa nepredvideno, potem je pa vpliv podzavesti ali pa telesa, ker nekdo ima motiv, zakaj je taka poškodba v redu in pa se gre gledati, kaj si poškodoval, kjer stran telesa je, kjer sklep ali pa kjer del telesa je in pa se lahko zelo natančno določi, kaj točno je bilo razlog, da si zlomil glih levo ali pa glih desno nogo, ne pa roko, ali pa zakaj si zlomil roko, ne pa nogo. In potem vidiš, ko iščeš možne motive, zakaj se je to zgodilo, da se tudi stranka spomne ali pa začne razmišljati na ta način in potem dojame, ja, točno to pa to se mi je zgodilo, ali pa to se mi je nabiralo že dlje časa in sem bila vedno bolj raztresena, vedno bolj sem bil nezbran in pa sem slučajno narobe stopil. Sam v bistvu vidiš, da je to samo končen rezultat nabiranja stvari, ki so se nabirale že prej, preden je si tako stopil, in če bi imel manjšo senzorno-motorno amnezijo ali pa senzorno-motorno odtujitev, bi začutil, da postaja vsega skupaj preveč in bi z uporabo čustev, zavestno uporabo čustev, uporabil ali jezo, ljubezen, veselje, karkoli pa že, da karkoli bi bilo primerno, da bi to, kar se je nabiral, zmanjšal v primernem času in s tem preprečil večjo katastrofo. Včeraj sem imel terapijo ali pa je bilo individualno obravnavo za enega kolesarja, ki je v bistvu ugotavljal ali pa videl, da vedno bolj, da se mu težave na dirkah zgodijo takrat, kadar ima določeno čustveno stanje. In zdaj, ker to je pa skozi povezavo in lasten test, ki ga je delal, ki je razmišljal o tem, kdaj so se mu v preteklosti te stvari dogajale, je zdaj v bistvu opazil vzorec. In zdaj, ker ta vzorec pozna, bo lahko zdaj preventivno deloval in ko bo začutil, da se mu določeno čustveno stanje dviguje, ga bo lahko skozi ajko dihanje ali pa skozi to, kar se uči pri ajko metodi pa pri vajah, zmanjšal do te mere, da dvig teh čustvenih stanj ne bo aktiviral podzavestnega vpliva, da se mu bodo zgodile, ki povečajo verjetnost, da se mu bo zgodilo nekaj, kar on zavestno noče, na podzavestni pa telesni ravni pa potrebuje, da lahko ohrani določeno vedenje takšno, kot je. Kakšna pa je pa razlika med, če si poškodujemo levo ali pa desno stran telesa, levo ali pa desno nogo? Kaj je razlika? Leva stran je vezana na žensko vedenje, ne nujno na ženski spol, ampak na ženske oblike vedenja. Desna stran je pa vezana na moško vedenje, moško čustvovanje, moške odzive, ki seveda imajo tudi ženske, tako kot imajo moški ženske, moški imajo žensko tudi vedenje, samo ne bi bilo sekundarno, moško pa primarno. Pri ženskah bi moglo biti pa žensko primarno, pa moško sekundarno. In zdaj, če recimo moreš vedenje imeti
zaradi interesov okolja v neskladju s svojim telesnim strukturo, svojo telesno strukturo, pa da sistem želi preprečiti, da začutiš to, kaj delaš narobe, ker če bi to jasno začutil, bi se pol nehal vesti tako, ko je interes okolja, hkrati pa interes okolja je v nasprotju s tvojim lastnim interesom in vpliva na tebe, da se ti spreminja struktura ali pa funkcija ali pa oboje. Potem pride do tega, da si recimo zlomiš desno nogo in pride do tega, da zgubiš občutek samozaupanja ali pa tega, da se lahko od desne noge odrineš, stopaš na njo, odrineš, ker ti da pa samozavest in moško odločenost, da stopaš naprej, čeprav stopaš v nekaj, kar je težko. Ker normalno vsakrat stop na lepš. To nima noben težav s tem, čeprav seveda, če imaš v podzavesti vzorce, da si nevreden lepega, boš imel težavo tudi iti na lepš. In pa greš rajš med hribe. Ne? Ampak, če pa... To bomo izrezali ven. Ja, okay. Če pa greš, če pa moraš, ker problem je pa ta, ne, če hočeš nekaj slabega pustiti za sabo, moraš iti v neke vrste boj. Se moraš spopadati z zmajem ali pa z čarovnico ali pa z nekom, da si zaslužiš lepše, tako kot imaš v pravljicah, ne. Sneguljčica, Trnuljčica, vse te pravljice imajo to, da se pač moraš boriti z nekom, ki ti preprečuje, da bi postal boljši. In takrat rabiš recimo desno nogo, da se na njo upreš. In zdaj, če ima zlomljeno nogo, ne, to takoj par mesecev naredi zamika, da se ti noga zaceli, pa da pa dobiš počasno mogoče več občutka v to nogo. Čeprav recimo, ko delam z ljudmi na mizi, lahko točno vidiš, kjer nogo je imel zlomljeno, lahko že 40 let nazaj, ker jo čist drugače uporablja kot recimo nezlomljeno nogo. In pa, ko vidiš pa to povezovati s tem, kako funkcijo je imel v družini ali pa v okolju, v katerem je živel, pa vidiš, da je bilo v njegovem interesu, da ne postane preveč odločen, da ne postane preveč tak drzen, ali pa predrzen, ker bi s tem v bistvu prizadel starša, enega od staršev, ali bi vplival na okolje, ali bi pa, ker je bil bolj podjeten ali pa bolj drzen, je potem lahko naletel na nevoščljivost v okolju in potem, ker je okolje bilo na njega nevoščljivo, je na njega pritiskalo, da naj ne bo tak, ker s tem, ko si ti podjeten recimo, ali pa se znajdeš, postaneš žlahti ogledalo, da se stezi z gnezda, da se bi vi lahko tudi bili taki. Ampak oni niso in pa imajo oni varianto, ali bojo sprejeli, da si pač ti tak, pa šli, pa bili veseli zate, ali bojo pa hoteli tebe ustaviti, da ti ne boš tak, ker bo s tem njim prehranil, da bojo oni pa sebi razmišljali, zakaj pa njemu uspeva in meni pa ne, kaj moram jaz spremeniti pri sebi, da bom šel bolj. In zdaj v takem primeru se pogosto zgodi, da pa mi nekdo pove, da si je zvil desno nogo, sesul desno koleno, zlomil nogo na desni strani in da ga je to pa kar za nekaj časa ustavilo pri tem, kar si je zamislil ali pa začel izpeljevati. Glih takrat se pa zgodil ta neljubi dogodek slučajno. Slučajno. Pa vidiš, da ko to postaviš v kontekst, kaj se je, se pravi, če si kdaj videla, leta nazaj je bilo na Discoveryju, Discovery Channel je imel oddajo, kjer so analizirali, kak je prišlo do katastrof. Recimo avion se je zrušil, pa pač eksplodiral ali pa karkoli je bilo in pa so v oddaji šli nazaj gledati v čas, kdaj se je zgodil nek dogodek, ki je potem
skozi stopnjevanje privedel do take katastrofe. Recimo, ali pa ne vem, ko se je enkrat kamion se je vžgal v Mont Blanc, tem tunelu, in je takrat ne vem, koliko ljudi umrli v tistem, in so pa šli skozi te, ko preiskujejo nesreče, kaj dejansko je do nesreče privedlo, so delali timeline za nazaj, da se je, ne vem, 2 ure prej nekaj preletelo v kamion in je pa se nekaj odlomili in pa tisto, ki se je odlomili, je potem povzročil domino efekt, katerega končni rezultat je bila katastrofa. In na enak način tudi pri tem, ko delam, lahko, če oseba seveda hoče to, pa če pove po resnici, lahko greva iskat, zakaj je prišlo do nečesa, ki je lahko zelo tragičnega. Seveda je pa pol tudi težava, ker je to težje sprejeti, ko pa reči, da pač zgodil se je, kaj pa ne. In pa seveda, ko ugotoviš, da nič ni slučajnost, pride pa naslednja misel, torej lahko jaz vplivam na to, kaj se mi v življenju dogaja. Iz tega pride pa pol naslednja misel, torej imam odgovornost, da vplivam na to, kaj se mi dogaja, ker je pa težko. In sprejeti odgovornost, pa biti odgovoren, je pa za večino ljudi težko, sploh zaradi tega, ker v večini primerov njihovi starši se ne vede ali pa vede, so se vedeli neodgovorno v njihovem otroštvu in pa je tvoj odnos do tega, kaj je odgovornost, temelji na tem, kar si se naučil pri starših. In zdaj, če vidiš, da so oni neodgovorni ali pa da so oni bili neodgovorni do tebe ali pa do sebe, potem imaš ti 2 variante, ali boš ti preveč odgovoren ali boš pa premalj. Težko je pa najti tisto pravo sredino, predvsem zaradi senzorno-motorne amnezije pa senzorno-motorne odtujitve, ki jo pa potem skozi AIQ metodo greš, jo vedno bolj razumeš, na to jo z vajami začutiš, ozavestiš, na to skozi redno učenje, zato na programih to učim na tak način, dojameš počasi, ker to moraš ljudem velikrat povedati, saj veš, kako to izgleda, ker v bistvu hoče slišati, pa noče slišati. In pa v bistvu vidiš, da te posluša, ampak noče pa tega, kar mu govoriš noter spraviti v sebe, zaradi tega, ker če bo to sprejel, bo to za njega pomenilo, da bo mogel pa postopoma spremeniti to, ono ali pa tisto. In pa sem mislil, zakaj? Bom rajš pustil, da je tako, ko je. Sam seveda, če pa nekaj, kar ni v redu, pustiš, da je naprej, ni v redu, je pa tako, kot pri onem kamionu. Domino efekt. Se začne sem, da je pač pri človeku, pri teh stvareh, ki so kronične, ta domino efekt lahko traja več desetletij. Ni tisti, okay, danes nekaj zaribam, lahko pa tudi, seveda, če zdaj, ko se boš pelala domov, če boš neodgovorno se vozila, pa boš zavila ob nepravem trenutku na nasprotni vozni pas, bo kazen trenutna. Lahko je pa tako vedenje razvlečeno na par desetletij. Vedno, ko dobiš kronično težavo, si lahko prepričan, da imaš na enem ali več področjih svojega življenja dovolj visoko neučinkovitost tega, kako urejaš odnos do sebe pa do drugih, da te more sistem, podsistem, tvoje telo, čeprav telo v bistvu ni podsistem, ampak je nadsistem, ker jaz pa učim pri AIQ tako, da je telo tisto, ki je osnovno in je je v službi telesa, ne obratno, ne da je telo v službi uma, zaradi tega, ker v bistvu je prišel naknadno. Sprav, telo, skozi evolucijo smo razvili dislociran del živčnega sistema, glavo, zato da bomo bili bolj učinkoviti v homeostazi, ki smo jo sposobni narediti. Sprav, je telo nadrejeno glavi, seveda je pa lahko pa eno in drugo uporabljaš na primeren način, odvisno od situacije. In v tem primeru senzorno-motorna amnezija pa senzorno-motorna odtujitev tega ne dopušča. In potem ljudje delajo eno napako za drugo ali pa ponavljajo eno in isto napako, pa tega se ne zavedajo, dokler jih telo s kronično bolečino ne ustavi.
ali pa ustavlja, ampak še takrat ne dojame, da je kronična bolečina nekaj, kar bi mogel pri sebi urejati najprej, zraven seveda tudi komplementarno druge pristope uporabljati, ampak da kronično stanje ni nekaj, da boš prišel do nekoga, pa boš rekel, da me zrihti me. Pomagi mi, daj mi nekaj, da me bo nehal to matrati. Seveda to lahko uporabiš kot, da olajšaš si pot, tudi recimo protibolečinske tablete ali pa antidepresivi in podobne stvari so pa pomenjevala, da so čist lahko jih primerno uporabiš, zato da si olajšaš spremembo, problem pa, če to zelo rabiš. In recimo po praksi, ki jo imam, vidim, da dejansko večina ljudi zlorablja te pristope, ki jim olajšujejo bolečino, zato da kratkoročno uredijo kroničen problem, brez da se dejansko lotijo razloga za kroničen problem. Pa morajo pa vedno več teh pristopov uporabljati, pa vedno višjo dozo morajo tega uporabiti, v določeni točki pa pač enostavno ne gre več in zbolijo za tako boleznijo, ki se pa ne da pomagati. Ali pa lahko samo podporno uporabljajo podporno zdravljenje.